Mogoče nisem najbolj poklicena oseba, da jaz ocenim sodelovanje med verskimi skupnostmi. Danes je ta tradicionalno srečanje, vsakoletno srečanje predstavnikov lokalne skupnosti z predstavniki različnih verskih skupnosti, ki delujejo v mestni občini Celje. Ponovadi se pogovorimo o preteklem letu. Jaz osebno tudi zahvalim za njihovo delo izven duhovnega področja. Nekatere verske skupnosti se ukvarjajo s karitativnimi dejavnostmi, z izobraževanjem. Včasih se pogovorimo tudi o kakšnih problemih, kakšnih željah posamezne verske skupnosti. Predvsem gre to za kakšne prostorske načrte, potrebe. Pred leti recimo smo se veliko pogovarjali o delu pokopališča, ki je bil namenjen za islamski verski pokop. Trenutno se na mestu občine ukvarjamo z vprašanjem lokacije za željo pravoslavne cerkve, ki bi rada svoj verski objekt zgradila, tako da predvsem pa poteka ta pogovor, ta srečanja in izkušnja. Smo na mestnem pokopališču določili odsek, ki je temu namenjen. Islamski verski pokop ima svoje zahteve, tudi glede tega, kako so grobovi obrnjeni. Imamo pa določene težave v Meliški vežici, ki je pač namenjena oziroma ne izpolnjuje prostorskih potreb za tovrstni pokop. Celjska pravoslavna parohija trenutno gostuje v Maksimilijanovi cerkvi, tu v neposrednji bližini, ki je katoliška in katoliška verska skupnost pač njim brezplačno odstopa. Njihova želja je, da bi gradili na drugi strani Mariborske ceste, tam na območju Gaberi, kjer se s prostorskimi akti predvideva možnost takega objekta. To je širši kompleks področja stare cinkarne, vendar izmed meja nekdanje tovarne, nekje tam za partizanov približno. Glede na to, da njihovi verniki prihajajo iz regije, ne samo iz mesta Celja, se mi zdi to odlična lokacija, ker mnogi pridejo z vlakom, z avtobusom, tako da upam, da bodo tudi urbanisti rekli svoje strenje, da zaenkrat kaže vredno. Trenutno urejamo prostorske pogoje, tam se je pripravi sprejem podrobnega zazidalnega načrta, ne samo za ta del, ampak za, mislim, da tri kareje na območju stare cinkarne in v enem izmed teh karejev bo predvidena tudi možnost graditve verskega objekta. Mislim pa, da bi pravoslavna cerkev rada oziroma srpska skupnost celje zgradila tam še manjši kulturni in izobraževalni center oziroma objekt, ki bi v tem namenjen. Z vsemi odlično. Tudi mislim, da verske skupnosti med sabo imajo zelo dobre odnose. Jaz sem bil lani tudi na Bajramu, ki ga je praznovala islamska verska skupnost. Tega se obeležil tudi celjski škof, tako da jaz mislim, da je to sodelovanje med različnimi verskimi skupnostmi Celju za vzgled ne samo ostalih Slovenije, ampak predvsem po svetu, ker vemo, da je pa dosti tudi verskih konfliktov in vojn zaradi tega.